po srditem boju v šumi, ne, smo se nekako naspali, streznali, zbrihtali in zbrali na 116. zasedanju tajnega društva UFC. Še vedno smo Luka, Miha, Klino in Cank. Ta mladega Mihata smo poslali na delovne brigade. Da se malo ukrepi. Tako, tako. Ja, da malo, delovne navade, da se ja, da se malo zamislil nad svojim delom na petkovi in v bistvu predstavitvi. Ne. Tudi zdaj ve, da vsakeč, ko bo manjko, bo izvređen tako maksimalno. Ja. Kaj bo ima zamankat, pizda? Sam je pa res, ne. Pač enkrat ga ni, pa moramo že v drugo intro snemati. Ja, pa že prej smo, v bistvu, smo ga imenovali The Fifth Beatle, ne? Pa zdaj, The Fifth Spice Girl. Tako, zdaj smo v tej originalni zasedbi, ki je pred mnogimi leti v tej kleti, v tisti kleti mokri in umazani začela s tem projektom, zdaj smo pa taki zvezdniki. Zdaj smo pa taki influenzori. Oh, peti igraš na 3x3 turnirje. Tako nek. V glavnem. S čim smo že začeli prej? Nekako smo mislili narediti en tak celosten pregled, kaj se dogaja v univerzumu zvanom Olimpija, ne? Od fuzbala pa še do vseh ostalih športov, ki so trenutno aktivni. Tako da pač začnemo kot vedno s fuzbalom. Vsi smo bili v bistvu, potem ko smo bili primorani 90 minut gledati fuzbalsko Olimpijo, smo bili precej slabe volje. Včeraj smo bili tudi zelo kritični. Jaz mislim, da se moram mi naučiti, da pač ne smemo trezni gledati fuzbala, no, da je to kar težava bila. Tako da zvali, da smo bili zoprni. Pola, ne. Ja, mislim, v končni fazi smo vsem zmagali. Ne. In vse to. In to je, ta Olimpija je work in progress. To ni finished article, kot bi rekel brača Englezi, ne, to, ampak... kot vedno, brnes. Ja, to je problem. Ne. Zdaj, kot smo že prej govorili, bomo za še enkrat, bo pač ključen ta naslednji prestopni rok, ko se bo videl, a se bo nadaljevala ta ista transfer politika z vlačenjem tretjerazrednih Hrvatov, ali bo se vendarle probal narediti eno ekipo z repom in glavo in potem predvsem izbor igralcev, ki v tem trenutku igrajo na igrišču, pač ni po nogometnih kriterijih, kar se mene tiče, ne? Idi podrazno. Nekje sem slišal ali prebral celo, da Dinamo Zagreb namerava Slovenijo odprt podružnico, tako da ne, se bomo javali. Dobrodošli purgerji ali kaj. Ja, mi imamo trenutno ene dva njihova ali več. No, verjetem, mislim, takih, če Braja pa Džurasek. Ja, jaz mislim, da jih imajo v celi prvi ligi vsaj za eno, ene sterico. No. Najmanj, ja. Ne bi pa Dinamo mendal kino be ekipo. No. Zdaj. Ja, ne se zato ne bi pa... Pa Dinamo ima vreten, kaj toliko igralcev na ibici prve ekipe, kakor jih je v celi slovenski ligi, ne, pod pogodbo. Ja, to se meni zdi zelo slabo, če že tako, ko so Radamle, rata ena taka napol filijala, ne čista ta prava, ampak tako, ne, to je vsem. To mislim, da je pod častjo za kjerkoli prvoligaški klub, da se, a viš, ok, da si filijala, ne vem, nekega resnega kluba, ali, ne vem, neki italijanski, angliški, kaj zvem, kaj, fucking Dinamo Hajduk jebote, ne. Až vsem so to pizda balkanske mafijske združbe, ki Bog se jih usmil, ne. Bodmo realni, ne, a veš, niso to fucking urejeni zahodni klubi, ki... Ajde, Baren Salzburg, da je bio Baren Salzburg, veš. Pizda to pa Ne, kurz, pa bi treba ne, bare dresom minat, ne. Ja, ali pa Avstrija, ne, tam, ki je bil Mile, tam bi tudi najprej oni mogli dresa zaminat, ne. Osmo od Rapida. Ja. Salzburg bi propadil, ki bi ga Slovenci nategnil z onimi kavcijami za pivo. No, poleg men zelo sumljivega kriterija izbora igralcev za prvo enesterico, tukaj ciljam na kar ne par igralcev, ne samo na nesrečnega Partajina, ne, je pa tudi problem pri trenutni Olimpiji neplačevanja določenih ljudi, mislim... Podporne ekipe predvsem, ne? Ja, to je pač nespremljivo, da nimaš 100 evrov za nekoga, ki pač naredi neki čisto konkretno. To je pač šlamparija, ne? To je nespremljivo. Če hočeš ti pač si ustvariti neko ime, da če si hočeš imeti nek ugled, nek renome. Bod pošten do vseh hierarhiji. Ja, klubski. Mislim, ne, plačaš, igravci na srečo dobivajo redne plače zdaj. Ne. Pod Mandaričem to ni bilo vedno, tako sploh v terminalni eri. Ne. To je v redu, ne. To je, tako mora biti. Tako da nek denar je, ne. Zdaj, kdo ga ima, kdo ga daje,
to ne vemo, jaz sem pripričan, da ga ne Adam Delius iz svojega žepa, ker če bi imel 5 milijonov evrov za to, da jih vrže za Olimpijo, po moje bi se malo bolj oblačil, pa malo bolj znan človek bi bil, no, iskreno, a veš. Ja, mislim, ne vem. To je bila prva stvar, ki so jo ljudje upazili na prvi tiskovni konferenci, ne, da ni oblečen, kot bogataš, ne. Čaki, mogoče ni oblečen, kot ti ni oriš bogataši, ne. Drugač, ja, jaz upam, da ga je korona že pa spustila. Ja, ne, drugač, kdo ima izkušnje in je delal s takimi firmami, kdo je že rekel pismo, da ko lutaš po velikem letelišu, moraš najeti unga, ki je najbolj drapast oblečen, ki je najbolj klošar zgleda, da un je ponovati tist, ki je res bogat. Ja, prvo mi pride, ne misl Tom Hanks, da le. Wilson. No, skratka, en kup enih stvari je popolnoma nedorečenih in nerazjasnenih. Ja. Ne, pa se ne to, da ni plačan. Mislim, da to je spa problem. Strofa, to je že osnoj, ampak tudi mogoče odnos. Pa, komunikacija. Ja, povej, pač, če je stanje tako, da ne moreš ta teden plačati, povej. Povej tudi zakaj. Pa tudi v bistvu neki ljudje, brez katerih tekma v končni fazi, jaz ne ima, si ti lahko brez spikerja. A v Eurocupu ali Slovenski ligi? Na stadionu. Ja, pa brez fotografa uradnega, lepo vas prosim. Ne? Ja. A veš, mislim, to so osnove. Mislim. Je pa res, ne, da pač ne vemo, kakšne se... Smo brez trgovine tudi, tako da. Kakšen, no, pa to je pa še naslednje. Ne? Ne vemo, kakšne se kostnjaki padajo iz Milanovih omar, ne? Hvala, Klino, da si prevzel, da se ne ponavljam, jaz odprej ruk. Ja, to jaz absolutno priznavam, ne, ta izgovor, da je pač Milan Mandarić pustil katastrofalno pogodišče. Jaz sem slišal neko cifro nekih 800 računov, da je pustil neplačanih. No. Ja, to jaz absolutno priznavam, ta izgovor, ampak ne pa večno. Ne. Ja, sam je to, pa ja, neki, ne. To je zdaj že pol leta, ne, še več, ja, kar sam so tjeli v klubu. Ja, je pa neki, da je bil Rudonjaž, je delo pod Mandarićem, ne, in je vedel, kaj eno celo pa sezono, ja, pa še pol, še enkrat, pa še prej. Ja. No, pa je pač vedel, kdo in kaj in kakšen je modus operandi. Mogoče takrat stanje niti ni bilo ja, tako katastrofalno. Ja, vem, sam se pač pogovarja za pač odmi, kaj dela fuzbolo. No, se obrneš dva telefona. Pogovarja se tudi z določnimi igravci Maribor. Ja. A ja? O. Ko pa je tunkaj vreden ga? Ja, naš bivši. Ki je menda prišel gledat tekmo v Kidričevo. Pa ne igra Ivanović. Ivanović. Upazili so jih, kako sedita skupaj in kramljata. Ok, jaz sem se že ostrašil, da boš kakšnega Mitrovića. Barni televizor, ne. No, pa se je tudi Ivanovića noben noče, iskreno. Iskreno. Mislim, sam tako, zakaj bi Đorđe Ivanović v nedelo zvečer prišel gledat tekmo Aluminij Olimpije. Ja, le, 800 računov je bilo neplačanih. Ja, veš. Da, mogoče Ivanović vmes. Ne, je pa, ne, pač, kot vemo iz zelo zanesljivih virov blizu igralcu preko Klinota, ne, Zilkić zagotovo ne bo član Olimpije naslednjo sezono. Ne. Ja. Tako da, tle se očitno... Oziroma zdaj, ja, bo član pa bo obsedel pod prosinečkim. Ne, pač, prosim, ne, spet to. Ja, jaz upam, da ne, ampak... Ne, to je brez veze, to je pač enoletno pogodbo, ima še treba ga prodati. Ne. Ja, definitivno bo dubo angažma v tujini, ne. Tako da, pa, v tujini, mogoče tudi, ne vem, v celju, ne, sej ne vem. In ozemstvo hočeš. Vzdimstvo, to, bravo. Drugač pa lej pismo vsi, ki si prej rekel, da so že več kot pol leta tukaj, ne? Glede na to, koliko trenerjev smo zamenjali, kar so tukaj, bi lahko bliže 10 let, ne? Ja, ja. Ampak glede na to, kako pa pr nas menjamo trenerje, pa vemo, da... Fak, ja, trije trenerji so leto sodili Olimpijo proti skoraj vsem ekipam, po mojem. Na četrtino. Mislim, proti Kopru Zihar, ne. To lahko Opta naredi za vsakega trenerja posebej statistiko, pa jih primerja. Dejansko ima vzorc tak. Ampak, če se vrnemo mogoče še za moment nazaj k Zilkiću, ne gre to Zilkić praktično definitivno razen, če se ne bojo zdaj izljubili in spremljali. Jaz mislim, da tukaj... Pojoča travica ne, zaigrala. Pač to, da pol Rudonja kramlja z igravci, ki igrajo na isti poziciji, ki pač, on ni član Maribora, ne ta Ivanović, on je pač, on ima še vedno dolgoročno pogodbo z unimi Belorusi, ne. Aha, on je samo posvojen in jaz mislim, da gleda to, kako igra, se Šuler ne bo tla metu za to, da podaljša posvojo. Ja, sam tudi mislim, da mi se glih nimam, ne rabimo. Sej, ampak sam ne, ne vem, lej, mogoče pa Rudenja njegovemu agentu dolžen, pa bojo pokompenzirali, ne. A veš, pa
Okay, roka roko umije. Ne? Zdaj je tako, ne? Zdaj, če v bistvu v konce zvone, ja, sam da nekje druzga. Mislim, lahko je bilo pa pač samo zato, ja, ker se dva človeka poznata, sta se skup usedla in fuzbal gledala. Ne? Kar se meni zdi še vedno mogoče najbolj realna razlaga vsega tega. Ne? Ja. Je pa dejstvo, ne? Da bačil se konce zvone, steče pokodba. Kam bo šel tudi Ljubognevi? Več kot očitno. Ne bo ostal v Olimpiji, ne, se pa sprosti eno mesto izven EU. Ne. Ja, pa kaj se zijo, da tiče tudi, ne? To tudi, ne, ja. Tu si še za dva Hrvata plac pi. Ne, ne, ampak je pa... Je, pa je sej, ne, sej. Je pa fora, da zdaj Przilkićev, ne, ki si rekel, ki si Przilkićev rekel, ne, da se verjetno ne bo razrešil. Jaz tudi ne vidim, da bi se to lahko, sicer ne vem, kaj je točno zadi, ampak si pa lahko predstavljam, ne, glede na to, kako je bil pač, kako je reagiral po menjavi na tekmi. Ja, se mi zdi, da je čisto nekaj počel med Prosinečkim pa Zilkićem. Pa ni bila tudi mogoče prva taka reakcija o pašmanjavi Zilkića. Niti ni prvič bil umaknut. Ne, jaz mislim, ja, Zilkić je pač problematičen karakter. In klesta pač dva, jaz ne dvomim, da je igralec, kot je Prosinečki, ima velik ego. Pač vrhunski igralci ponovat imajo... Misliš, trener? Ja, ne, ampak kot on je bil, ko je bil igralec, ne, vrhunski igralec. Mislim, da ima Prosinečki velik ego. Tako, da ima in Prosinečki velik ego in Zilkić vemo, da ga ima, ne. Pač, tako da tukaj zdaj, ne, a veš, mislim, izhajam čist iz tega, da pač vrhunski igralci imajo ponovati velikega vrhunski športniki. Tudi zato, vrhunski ker... podcaster iga imajo. Ne, ampak zato, ker pač mora biti, to je tista neka samozavest, ki jo pač moraš imeti, če hočeš uspeti, hočeš biti vrhunski, a ne. Ne, za nekaj pa imajo, no. Nekaj pa imajo, tako kot Devin Booker misli, da je Kobe Bryant ta pojedel za zajtrk. Pizem. No, ja, sej, nekje je meja, pač pa imaš tudi nekje šarlatane, ja, ki pač misli, da so dobri. Ne? Ampak pač zdaj kle vemo, kje je Prosinečki, on je definitivno vrhunski igralec bil, z Zilkića bomo še videli, ampak za slovensko ligo... Na tem nivoju ne bo nikoli, kot je bil Prosinečki. No, sej pač... to, ne, to je že jasno. Ne? Tako, zdaj, pač tukaj je definitivno, se mi zdi, da problem v Zilkićevi glavi, da pač... Ne, si verjetno zasluži, da bi mogel več igrati večjo vlogo. Druga med, stvar pa ne bi rad branil Zilkića, ker se mi zdi nesprejemljivo, pač ti bod pa vogi, ja. Kar se fuzbala tiče, mora biti. Ti bod to, pa igre več z glavo gor, pa tako, to je tako. To. Ampak ja. Po drugi strani, ne, ko ti vidiš, da igrajo razni partajni, pilji, van brugni, ne? Ja, prosim, vidiš, da to niso nogometni kriteriji. Prosim, ne ja. Žal našega štopara, ki je bil v ekipi kroga. Pa spet bo po možnosti. Ja, ampak se ima forme, pa se ne da ga branem, ne. Ne, ampak zanč, ko je igral Milović, se je zelo eklatantno, če se lahko izrazim malo po klinotovsko fonse, je bilo zelo eklatantno, zelo jasno, da je Milović neprimerno boljši nogometaš kot Van Bruggen. Elementarno bi rekel. Ne. Watson. En pač drug zupa. Ja, se res, shoutout in čestitke, ne, gospodu športnemu direktorju NK Brine, ne, za napredovanje. A ja, Brine, no, zdaj to je zdaj vletel noter. Ja, ker je bilo elementarno. Ja, Brine so potrdile prvo mesto. Mislim, Izola in Šenčur sta remizirala, tako da Šenčur ne more več ujeti Brinja, pa tri kroge so še do konca, tako da Brinja je drugoligaš. Tovariš Pintar je več sreče prihodno sezono. Gledajte, Šenčur vodi družina Pintar, ja? Ki sicer dolga leta podpira in tiska tudi za Olimpijo. Pa tudi naše artikle so že naše, tiskali. Tako da res samo še par majc na jo star, presežem. Mislim, da je šest zelenih pa pet črnih nekaj tacega, no, ampak... So nove, so v pripravi. Grab it while you still can, no. Pa mogoče že kakšen izdelek več. Ja. No, ampak da se mogoče, zdaj, ko smo vse to, če zdaj vrnemo na osnovno nit, ne, to je, da, mislim, jaz, meni je Prosinečki, a veš, en tak cool model, ne, res mi je všeč, njegova prezenca, njegova karizma. Kot fuzboler mi je bil božanski, kot trener mi je zelo zanimiv, kako razmišlja, kako govori, kot pandit je bil vedno ekstremno zanimiv, ampak jaz, ob vsej tej dobri volji, ki jo imam do njega in ob vsem tem občudovanju, jaz ne moram se sprijazniti s tem, da igrajo Van Bruggen in podobni igravci, ker niso po nobenem kriteriju nogometnem
strokovnem niso boljši od tistih, ki sedijo na klopi. A veš, Milović in Crnomarković sta neprimerno boljša nogometaša od Van Brugna, ki nima nobenega, mislim, dobro, če bi bil on 19 let star Slovenc, tako kot je Ratnik, razumem, da klub gradi neki, kar bo pol imel zaslužek od tega. Ne? Ampak to je pa kar nek random nizozemske preigral v Hrvaški ligi, pizda. Ne? A veš, to je... To so te usluge, po moje, ki se nekako tle prepletajo in vračajo in neke agentske fore, ki mi grejo tok na kurac. No. Pa. Tako, vidiš, evo, zdaj, dragi poslušalci in poslušalke, tako, Miha, tako se Miha čustveno odzove, ko mu pa še res zarinejo, pa čist nož v srce. Ne, ampak tako, ki si začel, ne, ja, pač, ker Zilkić pa po vseh nogometnih kriterijih spada v ekipo, prvo postavo, ker je vrhunski igralec za Olimpijo je... Za Olimpijo je meni... Zelo. Ne, ampak za Olimpijo je meni trenutno najboljš kar... na tej poziciji najboljš kar imamo trenutno, se mi zdi. Nuka je tudi lahko na tej poziciji igra. Ja, no, ampak Nuka je ponavadi igra na drugi poziciji, tako da, ja. Mislim, Zilkić je čisto kje igral za to prvo ligo, za kje več pa... Se bojim, da ravno zaradi dvom. Tega ega je njegov plafon pač... Avstrija ja, ali pa ja. Turčija. No, ampak kot sem jaz rekel, ne, nima kaj pizdakat. Po drugi strani pa, če si del tega kolektiva, pa vidiš, da igrajo neki, ki mogoče ne igrajo, a veš, se to igravci med sabo se čutijo. Ne. Se on ve, da Pirtaj ne bo dal gola. Ne. Se ga vid pizda. Se mi tudi. A veš, ne? Še mi vemo. Ja, se tudi, in pol, drugi igravci vidijo. Pol so tle neke stvari, ki malo barbotajo. Ne. A veš, ker vsi ima ne. To so neke stvari, ki ne moreš. Ne. Tle moreš biti pošten. Tle treba pač izbirati izključno po nogometnih kriterijih. Mislim, vse to se nikjer, mislim, vse posotje so neke mučke, pa, a veš, sej, sam drugih pač ne poznamo, ker ne, a veš, jaz ne gledam drugih klubov v Slovenski ligi ali pa drugih tok pozorno, kot gledam Olimpijo in pač ne vem, kdo zdaj igra na maskoga, pa zakaj je to tako, ne? Mi spet nimamo tazga pogleda v ozadje, da bi, ne, vem, ne hodimo na treninge, pa ne beležimo, kdo je bil na treningih najbolj pridan. In Nigo Sarasolo je na treningu zgledal kaj Jordi Alba, pizda, veš. Pa je pa pršel na stožice, pa je mrknul, pa se je šetil po senci in upil, da žoga ga ne zadane, oziroma, da ne gre v njegovo smer sploh. No, kas, ja. Lada, ne vem, Prtaj na treningu zgleda perfektno, pa je to. Ker slišal sem drugač, da žuti, da je dosti jamro, da je enostavno, da ima tok nekvaliteten kadar na voljo, da sploh nekaj ne dela z njimi. Ja, to je problem, ali še on je vse... Razum na parih pozicijah. Jaz mislim, da je bolj problem ta nogometna inteligenca. Ne? Ker pač tudi vidiš v nekih... Ne, v čuveni Marko Vukčević in orientacija v prostoru. Ne, pa veš, se mi zdi, da ta tekma v Kopru je zelo dobro pokazala. Ne? Ti preden je, bom rekel, igralc dojel, kaj mora narediti, pa kam da džogo, pa kdaj da džogo, pa že... Bil Peri že na drugi polovici. Ja, ke se on odločil, ali pa tudi v Mariboru v končni fazi. Ne. A veš, vse podaje so bile ali pač nazaj, ali pa čist mim. Ne. A veš. In tle se mi zdi, da pač pa mislim, da je več kot v bistvu očitno, da tudi ta ekipa ne fanti z vseh vetrovno. Ni klike Poličilo. Tudi v... Sam, a veš, kaj se mi zdi? Ne. Se mi zdi, da v pač preteklosti so bile ekipe isto delane. Nam je bolj poklopal. Sam se mi je zdel, da vodstvo itak je bilo v Petrasulu, zato so v bistvu inata igrali. Ne. Tle imaš pa v bistvu občutek, da sami igrajo s to, ker je to služba in to je to. In še te 14 dni in čau. Ja, imel si veliko močnejše jedro, si imel pač nekih bolj izkušenih domačih igralcev, ki so lahko ta vodst pol nekako vlekali naprej. Ne. Ja, se je to se je popolnoma razbil, ja, to je šlo. Ne? Mislim, namenoma, ne? Pač Vidmarja so nagnali, sem pripričan, da namenoma, ja, ker seveda, je bil preveč glasen. Ne? Ja, ne, pač... on je pač hotel un štrajk organizirati, pa so bili zdolžali. Če je bilo še to zdravim sploh, ampak ja, pač je žal. Ne? Ampak jaz mislim, da bi se dal to sanirati, deloma tako, da ti pripelješ in Vidmarja in Tomiča nazaj, ne? Pa Aro vprašaš, če ima kaj dosti smislnega podnebja. Ja, mislim, da je potekla pogodba tam pri unih indijancih. Ni... Ne vem, zdaj trenutno še zmeri igra, tako da... Mislim, da mu konc sezone, da mu pač poteče pogodbo, pa zdaj so, oni imajo tudi neko ligo za prvaka, pa ligo za obstank, tako da zdaj njegovi... Ne spremljam tako, kot Džiki s kansko ligo. Ja, lej. In mislim, da se zdaj borijo celo za obstank. Ja, pa Ara tam pravim Čavi, ne?
Zato, ker je, ne vem, top 5 najboljših podajalcev v ligi, ne? Ja, zanj, če bil gost Benils, v tej, v bistvu eni in v bistvu edini daji na televiziji / YouTube v prvi ligi in je pač rekel, ja, da se borijo za pač obstanek, pa da upa, da jim rata, pa na kar se njega tiče, bi z veseljem še igral par let. Ja, je tako. Na tajskem, tako da. A ja, pizdar. Mislim, jaz se zelo nerad oziram proti igralcem, ki so že bili kle. Ne, pa se Tomič pa vidimo, da še pogodbo. Ne, se še zmeri kle. Ne, s Tomičmo še pogodbo. Ja, seveda, posojanje v tisto griznico. Ja, pa je to nekaj drugega. Do konca sezone sem pogodbe. Ne, še saj en let. On, to, on se podpisuje pred pol leta, veš, on je prišel v Glihkar, ne? On je prišel na začetku te sezone. No, pa ja, če pa še to vzamo v obzir, pa ja, definitivno. Ne, ne jaz sem, zato sem njiju dva omenil, ker sta pač oba pač vezana na klub. Ne? In bi s tem bi ti v Slačulnici dubil neke ljudi, ki imajo neko avtoriteto in ki so tle že nekaj čez dalje. Še zmer imaš Delameo, ki komod se mi pomoja. Zdaj ne vem, kako je zdravljam. Delameo pa Fink ima ta problem, da sta pač marginalizirana. Ne? Zdaj Delameo je zaradi poškodb, pač nažalost. Pri Finku pa ne vem, ali je pač problem v tem, da ga preprosto ne vidijo. Mislim, jaz ne vem, zakaj Fink ne bi mogel igrati v tej prvi ekipi. Mislim, razen tega problema, ki je podoben kot ga ima Krefel, ki pač po futbol menedžersko rečemo temu, Lex Match Fitness, ne? Ja. Ko vidiš, da je v določenih situacijah tudi včer recimo izpadel, rab ta tekme obadva, ne? To je bilo tudi, da lahko vidiš, zmore ali ne more, ne? To je bila ena stvar, ki jo je vredno omeniti, ne? To, da nenadoma, če Brian ni nikjer, ne? In Krefel igra prvi ekipi, kr. Ja, sam, ne, meni nič, Čabraja je žuti rekel pred tekmo včeri, da počiva, da ga hoče malo spočiti. Ja, se je Zilkič ima tudi. Ja, to je rekel, ono, kamero vzjavo, ja. Ja, ja, sej, sam, da, a veš, a kaj bodo trujen, kot vsi ostali? Ja, zgledal, se nismo igrali. Ne, se zato mi je zanimiv. In zdaj, pa tako, ko si zizu, a veš, krničke ne proizvajajo. In Cank, ki si rekel prej, da je srasnola zgledal, kaj ne vem, kdo ne, na treningu je zgledal. Sedo pravim, to sem da hodil pozeti, ja. To mi je zdaj zanimiv, da je Pavlič, kakor vem, zdrav, ampak namest njega začne Krefel, ki je do zdaj igral samo uno grozno tekmo, pa ni samo on bil takrat grozen tekmo pro Domžalama. Ne? Oje, točno. Oje. Ja. No, pa tudi Don si bil kriv za Črno, je bil kriv za prvi gol. Sem realno od treh levih bočnih, ne, bi vsi tri naredil verjetno več ali manj isto. No. Ja, ne, sem pač več zanimiv mi je, da Krefel, pa ga imam rad, začne pred Pavlovičem. Ne? Zdaj, a je to mogoče odraz treninga? Da, mislim, da je, pač je čist tako pogledaš, je boljši futbaler. Ne? Zdaj, pač on je toliko mlajši, ne? Pa si verjetno misliš, da bi mogoče lahko še mačkan napredoval, Krefel je pa pač na tem je, boju, pač, ki je bo zdaj je, pač do nadaljnega. Ne? Ampak v tistem trenutku, ko moraš ti tekmo zmagati, valj, da boš zbral unga, ki se ti zdi, da je boljši. Ne, to je, mislim, ne, se definitivno. To posebi blazno mod, ker to ne počne v nekaterih drugih pozicijah. Ne? Čeprav le včer smo odkrili, da prelec zna streljati na gol. Točno to. Pa da znaš to pa žogo in, z eno nogo in z drugo vsekar. Zdaj, mislim, da je tudi Judy to odkril, čeprav smo se že pogovarjali o tem, ok, spet on je videl tudi treninge. Pri toliko podajah golmanu, kakor jih je včeri izvedel, ne, ampak čuveni prtajen. Ja, ne, ampak tudi to je, ne, pač zdaj, a bo prelec, če mu bo zdaj po, da magar, lej, idealna scenarija, prelec začne obe dve tekmi, koliko, čakaj, dve tekmi, še pa do konca. Ja, še dve tekmi do konca, ne, ampak in ti si prelec in se vse žutim in ti žuti reče, ja, zdaj boš pa igral, kaj, zdaj pa igral, kaj, da ne me fukat, pizda. Imeli ste me v ekipi pol sezone, zdaj zadnje dve tekmi bom začel, ker sem vam en gol dal in zdaj nam ne vam jaz... Za Evropo, halo. Ne vam jaz verjamem, da bom kar ostal, ne vem, jaz pač... Jaz, ne vem, no, kakšna situacija. Ampak... Pri enemu temeljev, ne, pač pri komunikaciji. Ja. Kakšna je ta, do zaposlenih si nekako predstavljamo, kako je pa pol pri igralcih, pa ne vem, ampak lahko sklepamo, ne, glede na to, kako je kakšna je posod druge. Ja. Mislim, je tukaj, ne vem, da pride en športni direktor, pa ti pove nekaj ohrabrujočega, ne, te bo trepla po rami, pa prije drug, pa pove nekaj drugega. Ne, pa sej tudi mi ne vemo, imamo še dva športna direktorja. Ne? To, počas bi bil čas za, končno za unotiskovko. No. Ja. Jaz upam, da bo vsaj po koncu sezone kaj temu podobnega, da se malo razloži, kaj se bo počel, pa tako. Ne? A zdaj, ker sem mlačen, ne bi ful sedel kakšen piknik. Ja, Pečak ni že v sponzor več, pa...
Ja, pa Val Group tudi ne. To, kar na v bistvu spletni strani, ne. Ja. A ni bilo, da je Marin Skender tudi vodja scoutov ali nekaj tazga? Ker zdaj je tako, ne, zdaj je Kukar, športni direktor je v bistvu Mladen Rudonja, potem je Marin Skender tehnični direktor. Ja, se to tako so tako bilo. Ja. Pa Goran Boromisa je vodja scoutske službe. To pa bil je kaj trener golmanov pred Dinamo. Mislim, da v mladinskem pogonu. No, mislim, kaj on ve v slovenskem futbolu, a veš, to mene zanima. Ne? Mislim, gledaj, če je delo pred Dinamo z Molerijo, verjetno, da nekaj je. A veš, nima pojma, koga poklicati, koga upraviti. Nima nobenih vest, le, noben ga ne pozna. A veš, en random Hrvat bo zdaj scout. Ne? Kaj boš ogledati Hrvaško v 16 ligo? Je kaj? Pa veš, na... Kurac, ne? To je kurac. Ne? Tle moraš ti imeti ljudi, ki poznajo naš mladinski futbol, ne? To sploh ni, to sploh ni, tle sploh ne gremo debatirati, nimamo kaj debatirati, ne? Šil, vrede. Na, pač, Transfermarktu. Ja, ki je bolj ažuren od Olimpijine. Ja, je bi ga, ne? Je v bistvu naveden goalkeeping coach od 12. oktobra 2021. Tako da, ja, očitno je imel, očitno je pršel z Dinom Skenderjem. Ja, ja. In ima očitno toliko daljšo in toliko močno pogodbo. Očitno so ga mogli v pač, klubu obdržati in zdaj so ga dali za vodjo scoutov. Ali mislim, pač kdo je sploh scout? Tako, pač komu je on vodja? Tako, pač... A to tu? Pač, veš, pač... Youtuber, ja. Ja, ne, ne vem, pač kdo so scouti Olimpije? Nekje pač. Za enim vogalom, tako pol, jo, jaz sem scout. Ne, glede na to, da vem, kakšen je modus operandi mojega brata, ne? Ja. Ki pač zelo natančno spremlja vse, kar se dogaja. On ve za vsega 12-letnika, ki je njemu dostopen in zanimiv za njegovo ekipo. Ne? A veš, take ljudi moraš ti imeti, da ti vodijo, ne pa enega Hrvata, ki je prej za Dinamo delo. Zdaj hočeš še ti ne to uničati life, no. Ne noče on Olimpijo. Ti ne je itak prepameten, da bi se... Ne, on nima nobenega interesa delati za Olimpijo, ne? Ampak so pa ljudje, ki bi to lahko počeli. Ne? Ja, sem, ne? Jaz sem feeling, da je nasplošno pri nas odnos do skautiranja itak pač tak. To, ne, to, ne, ne. Ne. Itak večino skautinga ti bo to, da plati, opravil ne. En od unih menedžerjev, ki imaš v bistvu shortlisto menedžerjev v klubu, ko pa izžrebaš enega ven, kdo ti bo pripeljal zdaj naslednje tri igralce za pozicije, ki jih rabaš. Ne. Da se mi zdi, da je to ja, lej, pa plafon skautinga pri nas. To je fucking Olimpija, ne? A pa kraj otrok, recimo, kar so Domžale prakticirali, ja, kar so imeli. Ne, ampak... Veš, ti, ne, jaz Manjerič svakam čast, on ni kompetenten za vodjo mladinske šole Olimpije. Ne. On je pač slučajno not padel, zato ker je bil trener mladincev, pa ni bilo absolutno nobenega drugega, ki bi hotel biti v tisti situaciji in potem kar on rad vodja. Ne. A veš, to so stvari, ki jih moraš imeti ti pošlihta, ne v pol leta, pizda, pa kaj vi delate ljudje? Se imamo vsake pol leta na novo, pač ja, štimamo. Ne, a veš, pa to so stvari, ki se jih dela zelo premišljeno in zelo natančno. Ne, da se to govori na tiskovni konferenciji, to se dejansko dela, veš. Ja, ja. In če bi pokličeš vse možne ljudi, ki bi lahko to počel in narediš ekipo, a veš, Olimpija more vedeti, kdo je najboljši 13-letnik v Sloveniji, kdo je, pa ne samo en, ne, vseh 10 ali kolikih, a veš, pa predvsem za Ljubljansko regijo, potem pa tudi za vse ostalo. A veš, veš, kaj je najboljši od tega? A? Da jih lahko vsak dan najboljše, ali pa 90% najboljših igralcev starih od 15 do 18 let, gledaš dvakrat na dan na Žaku v Šiški. Ne, kjer je... Športni razred. Ja. Ja. Oni imajo klube, vse imajo verjetno klube. Ja, imajo klube, ampak vidiš ampak, in pa, ne. Delajo tam v bistvu... Ja, lahko bi šel Boromisa pogledati, ne. Zdaj, ampak, ne ve, da imamo, ne. Ampak, spet se lahko vrnemo pa v bistvu čisk temeljen kluba, ne. Enka Brin ima tak modus operandi, zato ker drugače ne more obstati, ne more obstajati praktično. Ne? Zato je smiselno, da ima pač sistem, ki ga je Tine postavil skupaj z temne... Z Goranom Markovičem tako, in še mnogimi drugimi. Ja. Kaj že slovenski je loko, ali kaj že? veš, in je logično, kaj je modus operandi Olimpije? Niga, ne? Ja. To. Vračamo se spet k temeljem, pač k osnovi, k malti. Ja, in namaz, da ti se stavljaš neko ekipo plačancov za prvo člansko ekipo, se ti raj ukvari z fucking bistvom. Ker ti takole ne boš nikamar prišel. To bo sami isto skoro pocalo, kot je bilo pod Mandaričem. Ne? Ja, in vedno zna.
ko smo že mislili, pismo, da imamo neko hierarhijo postavljeno, takrat, ko je bil beli vodja, ne? Ja, Andrej pa to se, ja, se je pa sesul, ker... Ja, ampak tisti je dajalo tist, da ok, zdaj pa to mogoče nekaj bo, ne? Veš, da je to en resen trener, ki ima nek pregled na mularijo, deluje že pred Olimpijo pač na Interbloku z generacijami, ki so pač neki bile vredne. Nisem mislil, da bo to tone. Ok, ne, pol spet vsak pol leta jovo na novo. Ne. Ja. Ja, pač itak imaš feeling, da jim je to čisto odveč. Ja, vse to. Pač nam je važna prva ekipa. To je samo retorika, ja. Nam je važno, da mi z igralci prve ekipe pač mešetarmo, da vozimo milijarde igralcev na posojo, mlajše pač kategorije pa imamo, zato, ker če ne moramo v prvi ligi igrati. Poje pa, prvaki smo, delamo dobro. Ne, ja, sam raden, ko dela dobro. In se pomejte vz drag spet pod preprogo, ki je že na višini enega metra pa polne. In stopaš gor in rečeš, super je, krasno je, dobri smo, bravo, svaka čast. A veš, tudi vsi te mladi, ne, Ratnik, Pavlovič, ne vem, te neki mlajši, ki so dobili šanso, Sešlar so dobili šanso, ne zato, ker bi nekdo ga gledal pri 12-ih ali pa pri 14-ih, ne, pa rekel, evo, pizdele, ne ga moramo pač propelati. Ne, oni so dobili šanso, ker je nam ob vsej tujski legiji, ne, ko smo naredili usluge vsem mešetarjem na pač Balkanu, nam je zmanjkali igralcev. Sej Pavlovič je tako šanso dobil, ker je, mislim, da se ali Safeto, ali komu, ker jim je na bošnem zmanjkali igralcev, ker mu je zmanjkal bošnih in zmanjkal mu je unih centralnih branilcev. Spet smo pa na deficitarnem mestu v slovenskem futbolu, ne? Ne, ampak pač overall govorim, ne? Veš, vsi šanso dobijo pa sam zato, ker nam zmanjka te neke tujske legije, ne? Ker se itak en mesec ali pa dva meseca pred koncem sezone se itak skregajo čist do konca in pol pač damo mlade, ne? Ker moramo igrati. Kde so, ne, navajeni v bistvu tako na prevaro delati cel cajt, ne? Da vložijo v to prevaranstvo v bistvu toliko enega truda, ki bi ga v bistvu desetkrat manj vložili v resnično delo, v resnično ustvarjanje nekega sistema, s kjer ga bi pol leta in leta obirali sadove. Pizda. Mislim, lahko bi naredili skupino v mladinskem pogonu, ki bi se osredotočili, da bi sam leve bočne delala, pizda. Pa bi prodal v celi ligi in bi zaslužil milijone. Pizda. Ampak ne, to je treba fucking dati cimeta za fucking trenerje kadeto, ali kaj smo že imeli. Ja, pa ne, pa sej, a viš, oni bi ga še celo pustili v tem mladinski šoli, sam da imajo mer pred njim, ampak se je pol on nekaj zaratil in so se mislim, Cimerotiča ni več v klubu, ne? To je bilo tudi zamovčano, popolnoma. Ampak imel je neke šanse, lej. Ja, pa se je pa nekaj on šanso, zaratil, pa nekaj skregu, pa so se pač razšli, ampak že to, da ti tok malo ceniš delal v mladinskih kategorijah, da zga človeka nastavaš za trenerja otrok, ki ne bi ti imel nek, ki ne bi bili baza za neki, ja. Ker ti, to je nespremljivo, pa ta človek ni sposoben samega sebe čevle zavezati, kaj bo zdaj on otroke učil, veš, ne, pizda vam materina. Se tukaj ni sam v bistvu argument, se to je šola za, ali pa v končni fazi, ljudi oblikuješ, ja, v končni fazi ti da trening mogoče celo več osnov, kot pa šola, ne. Šola ti pač da znanje, trening ti pač da... Otroke vpisujete v hokej, zato ker so tam dejansko neke vrednote prisotne, delovnosti se je naučil otroc. Ne, až pri vsem tem... Pa nikoli ne bojo plačali nekaj dost, ampak kaj. Pri vsem tem je pa fuzbal edini šport v Sloveniji, ki res nima deficita, kar se otrok tiče, ne? A veš, ker otrok zelo, zelo radi igrajo fuzbal in materijala je kukor češ, ne? Samo moraš znati delati z njim, moraš imeti ta prave pedagoge, moraš imeti plan, moraš ne samo prazno retoriko, ne? A veš... To je še ena velika napaka tega mladinskega pogona, ker so vse osnova tisto parcici banih so imeli pošlihtano s Hajrotom. Pa kakršenkoli indijanc v svoji glavi že, on je delal z njimi res po najnovejših metodah izobraževal se je, da imaš... Tak ljudi rabaš. Rabaš nekoga nad njim, ki bo vse kontroliral, ki bo pač malo zategnil uzde, ko je treba. Ampak zdaj se je človek kaj toliko se je zainatil, da je tisto svobodo v bistvu prevzel in... In upropastijo. Ne vem, kar se član se ekipe tiče. Ne vem, kaj se bo tam sploh dogajalo, ampak to ti je osnova pisa, da imaš ti do 14, da imaš
pošlihtan, da imaš v bistvu kompleten ljubljanski bazen tam, kar je dobrega. Pa, ja. Turnir ne vem, v Banja Luki, na Dunaju, pezdi materni ali kjerkoli, jih je pelo, so šli. Ne? Ja, pa za, pa za enega, enega, bom kar njega spet izpostavil, partajna, ne dobiš enega trenerja, ampak ene, dva, tri trenerja v mladinski šoli dobiš, ne, verjetno, za taj si dnar, če ne še kakšnega več. Ti, ne? Uf, za, ko, ne vem, koliko ima partajne plače, ampak skrepam, da plače, ja. Mogoče bi celo vse trenerje lazo. No, ali pa to, mislim, pač, a veš, ja, vse to, ker oni, na žalost, verjetno ne dobivajo nekih norih dnarjev, ne, trenerji, mislim, partajen, ja. Ampak, gleda, kompetence zihar, ja. Ja, ne si... Ne verjam, da dobiva kaj dosti več, kaj pet jurev, to zdaj čisto ugibam, nimam nobenih informacij, ampak ne verjam, da dobivajo, on, da on dobiva recimo 10 jurev partaj in to ne verjamam. Ne? Ker se tle se je gledal tudi, ne, poleg na tega, komu delamo uslugo, se je po moje delal tudi na to, koliko... No, vse... Ja, mogoče se več izplača, znam, koliko... No, ampak vse, pač, a veš, to je spet tisto, ne, meče se denar v ekipo, se meče, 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 ampak le samo enega tega šarlatana iz prve postave, skenslaš, pa imaš že, mislim, vsaj za denar za nekoga zaposliti v šoli, ne? Ja, sem... Pa pol imaš še za opremo za, za tamale, pa to, pa uno, ne? Pa ne samo Olimpijo, zdaj, če gledaš tako klube v, v Sloveniji, overall, pač, da imaš ti 50 jurjev. Kaj, kaj bo 99 v bistvu pač procentov klubu naredil? Ali bo vzeli še enega igralca, ali bo zaposlili še tri ljudi v pisarni? Ja, pač valjda, še enega igralca. Ne? A veš? Ker ne, ker mogoče ne bo pa ta pol prinesel. Jaz sem zdaj začel brati to knjigo Barsa od tega nizozemsko-angleškega novinarja. Zelo znana knjiga, zdaj prišla, ne, ne tako blazno dolg nazaj je izšla. Jo, zdaj njegovega imena se zdaj ne moram spomniti. Izredno cenjen. Novinar Financial Timesa, drugač. Ne, in on na začetku te knjige piše pač, ja, igravci, vse vse v redu, vse vse prav, ne, ampak to, kar ta klub dela, to, kar je. Aj Simon Cooper. Ta, ta, ja. Ne, so, so ljudje, ki so zaposleni v tem klubu, ne. Oni so imeli prav en poseben think tank za določene aspekte kluba, ne. Pač pet ljudi, ki se pogovarja samo o tem, kako, kaj, zakaj in kdaj, ne. A veš, mislim, daj, tukaj govorimo seveda o najvišjem nivoju, pa to se mi ne moramo primerjati, ampak ja, gre za koncept, ne? Ja. Se pri nas bi imeli pa dva, ne? Ja. A veš, ki bi pač razmišljala o nekih stvarih in te stvari probala realizirati, ne? A veš? Ja. Ne, jaz spet smo pri tem, ker, ker vse v bistvu vsi že tupimo nekog cajta, ne? Umeščenost kluba v družbo Barsa ima pač ono, lokalno noto, tako, pa skrbi za bivše igralce, ker se marsikdo ne znajde po koncu kariere, ne? Imaš dom za ostarele, tam pomaga jim pri karieri, ne, poslovni, točno to vse je on, to. On pripomnil, to, kar, kar jaz izredno pogrešam po Olimpiji, da tam, ko ti pireš na kamp, no je, kot da bi nekam tako prišel, ko so eni malo doma. Ne? Ja. Veš, tam imaš nek lokalček, imaš to, pa tako je. To, pač, da živi, ja, da živi zadeva. Tako, kaj je na Svobodi, tako, kaj je na Slovanu, na Olimpiji pa pač ne, ker je tam v nam nesrečnem betonu. Ne? A veš, ne? V tistem betonu, če bi imel kaj za početam, bi se ja, ja. Vse živo pač najdel. Če bi, ja, ampak se dobro, to, to res na to pa klub, na žalost, nima vpliva. Lahko ja. Bi imel. Z malo strajnosti, spet smo pri komunikaciji. Ne? Ja, pr, če bi kdo pr, šel pa komuniciral, pa linije najmanjšega odpora. Ja. Mislim, če gledaš tekme Brava na Žaku, pa primerjaš s tem, dobro, kar je ja, delala tam je Olimpija. Pač infrastruktura tam je že bila. Ja, ampak je pač tudi Olimpija igrala v bistvu evropsko tekmo na, na Žaku, pa smo videli, kakšna žalost je bila. Pa zunije fanshop, pa klopce so, pa roštil, pa no, ja, pivo. To pa ja, to pa ja. To vse, kar na Stožicah je v rokah še eno Šport Ljubljana. Kaj vemo, da bi mogli pa zakonom prepovedati upravljanje kakršnekoli gostinskih storitev. Pa briga me, če so upravljalci objektov. Ja, ste, ampak match day revenue je v kompletnem normalnem svetu pa še en pač pomembnih verov prihoda. Mogli bi narediti, koliko je v tujini, ti najamaš stadion. In to je to. Če, če ho, ti imaš lahko svojo gostinsko ponudbo, če je ne moraš organizirati, ti jo zrihtamo mi. Sam, sam klej fora to, ti da... Ti si najel štadion, pa deli z njim, kar hočeš. Ne, klej fora, da ima, da ima klub, ima pač neko smešno najemnino za, za stadion. Tako in tako dobi nazaj pol prek sredstvo no, za ampak, evropska tekmovanja, ja, no, ampak pol to pa, izmenejo ta dnarenje dvakrat in končano občin in zato je ja, tako. No, ampak imaš pa, ima pa zato ima Zavod Šport Ljubljana pač gostinsko ponudbo, ne. Sej, ja, sej bi verjetno Zavod Šport Ljubljana rekel, ja, super, dajte nam, ne vem, pet, zmišljujem si 15 tavžen za najemnino za stadion, sam
v Olimpiji se bo to splačalo na enemu dobremu derbiju, pa eni dobri tekmi proti Muri, in ostale tekme pa bo, ne, boš, mi bi vam raje uno subvencionirano pričal. Prvi kot prvo, ja, lej, itak na prvi tekmi se ti ne bo splačalo, ker ti moš folk navada, da karko lahko tam počne. Itak, ja. Drugo, drugo, mislim, kdor pričakuje, da bo šel v investicijo, pa bo tako je pobral vso smetano z vrha, ja, pizda, ta se še niš v biznisa v lajfu. Valjda, ja, sej sam. To mora biti spet projekt, ki se ga izvaja. Ja, in to so vse te stvari, ki se nabirajo in kopičijo in, ja. In na koncu imamo en... Mi smo pa še zmerni izhodišni točki ja, posod. Mislim, to vse je disfunkcionalno, kamorkoli pogledaš. Ne? Lej, se sam en tak mini marketinški trik. Ne? Ko se poleti tekme igrajo ob dveh popovdan na fucking 45 stopinjah, sem zapelaš se iz VTC-ja 5 minut stran do pečmlikaran, pa se zdilaš za sladoled. Pa pozim, ker se tekme v devetih pa začer igrajo na minus 10, lega zlomka, 5 minut vožnje te čaka do v bistvu Atlantik grupe, pa se tam zdilaš za pač fucking čaj. Vse, kar moraš narediti je, da natočeš vodo iz pipe, pa jo segret, pa fukam tu na vrečko čaja noter, pa to lahko po 3 evre prodaješ. Ne. Da greš pa v kletvi pava, po tist, kar se jim je vina že napol spremenil v oct, pa imaš po zime, evo, kuhan vin. Kuhan vin, ja tako, veš, ampak, lej. Jaz mislim, da... Začeti treba, ja. Sam jaz mislim, da... Po moje, da bomo prej mi prišli do te točke, da bomo rekli, ajde, kurac, gremo probat, pizda. Ja, sam jaz mislim, da in prejšnji ljudje in te ljudje, ki so zdaj v klubu, to jim je tako. To je samo, gremo čim več, če očitno čim več obrn s temi igralci. In ja, več se bojo ukvarjali z agentom od Partajna, ki z tek tak. Veš, ampak to so fucking osnove, ne? In če ne vem, no. Lej, se pravim, boljš, kar se mene tiče, boljš, da igrajo tam v tretji ali četrti ligi, pa gledaš te neke, bom rekel, lokalne derbije. Pa ob Travniku pa je en vola obrača. pa ja, zanič, ki sem bil na Slovanu, a veš, tam je vse po domač, pogreš, pa se greš dosti tu ne traljave tribune, pa se usedeš v kafano, ne? Ja. A veš, pa vsi, ki so bili prej na tekmi, so zdaj v kafani, vključno z Perčijom, Gnjusom in Tomcom, ne? A veš, pač, ne, ja, tako, ne. Pa to bi bilo lahko na Olimpiji. Pizda, da ga pohengaš malo. Mogel bi se zmeniti z vsemi temi svojimi bivšimi legendami, ovo, ono, da tam so, ne. A veš, pa ti se boš prohodil okoli stadion, pa še rekel, pizda lega tale, ne. A veš, fuck, pa ta je tudi tle, amš, ne. Ja, ne ja. Tam ga srečaš, pač tako, ne. Nek community, nek živ organizem pizda, ne? Ne pa to sranje plastično, ki ga imamo. Ne? Ja. Superliga, jebem, kva dela fuzbalov, ne? Se ne moraš verjeti. Ja. V glavno, pizda, prav v krogu se vrtim, se mi zdi, da smo imeli podoben pogovor, tako 2 leti ja, nazaj. Ja, malo smo zatavali, ja, mogoče, če se vrnemo še malo na bolj aktualne teme. Ja, druge klube predvsem. Pač, kar si če fuzbala, čakate na še 2 tekme, Pa ja, mislim, meni se bi zdel zanimiv malo pokomentirati mogoče tale boj za naslov prvaka, v katerem mi ne sodelujemo, ne? Ker se spet obrača sezona v tako podobno smer, kot se je zdi v zadnjih 2 minulih sezonah, ne? Ko v bistvu klub izzivalec, ki mu noben ne pripisuje večje možnosti, je nenadoma v situaciji, da usvoji tudi titulo, ne? Kar veliko več pove o Mariboru in Olimpiji, kot o... Kot je... Naš Tilan Trotošek repliciral na Twitterju točno to, kar si rekel ti. Ne? Ja. Da kaže v bistvu, kakšni smo mi Indijanci še zmeri in kakšen je Maribor brez Zahota. Pa s tem, da je Kopor igral še lani pač kvalifikacije za v bistvu obstanek v prvi ligi. Ne? Ja, ne si tle gre izključno za Zorana Zeljkoviča, ne za une ostale kmetavze, ki tam klub vodil pizdine. Prosim, da o gospodu bodošem pomočniku Oliverja Bogatinova vse najlepše. Se je o Ivici Guberca govorim. Ne, tle se, a viš, to je isto kot, mislim, če bo Maribor prvak, bo to isto kot zdaj, kaj je Madrid premagal City, ne? Ko v bistvu nek klub brez kakršnekoli vizije, ki ima izključno samo denar in nič drugega, premaga klub, ki ima sicer tudi, ne, pač City ne moramo reči, da nima denarja, ampak City ima vizijo, ne? City je... Da nikoli ne bojo svoji lige prvakov? Ne, zdaj, to se lahko mi tle hahljamo, ampak to je nogometen projekt, veš. To Liverpool pa City sta edina resna nogometna projekta, mogoče še Bayern do neke mere. To je največji sportswashing projekt na svetu, ampak zastavljen je pa hudičevo resno. Ja, ne, pač seveda, ne, tako kot...
jaz sem že večkrat izrazil svoje popoln prezir do vrhunskega nogometa na tem nivoju. Ne? Ampak jaz zdaj govorim izključno o nogometnih stvarih tukaj. Ne? City je projekt s smislom, z repom in glavom, Madrid pa ni. Ne? Madrid je kar neki. Pač Carlo Ancelotti, ki je usvojil titule v vseh ligah, jih je usvojil pač s Chelseaom, Bayernom, Madridom in Paris Saint-Germainom, ki jih ne moreš ne usvojiti. Ne? A še on ni zaresen trener v tem smislu, v katerem je Pep Guardiola trener. Ne? To, da smo si popolnoma na jasnem. Ne? A veš, to Pep Guardiola je pač genialc, ne, ne glede na to, zgubi eno tekmo ali ne. Ne? In tle je isto, ne? Koper Maribor. Maribor ima nekega šaljivca za trenerja, ki nima kaj iskati. Nima kaj biti trener v prvi slovenski ligi. Sem cel štab, ne samo glavni trener. No, pak, pač to je pač glavni obraz kluba, recimo. Ima enega napadalca, ki ga je po sreči dobil na posodo, ja, ne, ki jim rešuje celo sezono. Tako kot Madrid, ne, ki ima tega Benzemaja, ki pač čudežno daje gole pri svojih 35 delah, kako je star. Ne. Maš drugi stranč pa Koper, kjer je Zeljković nekako tako, kot Guardiola na nekem drugem nivoju, je nek tak genialc. Ne. On je, a veš, on je... Vseh teh... Kako mu bomo propastili trenersko kariero, ko pride k Olimpijo? Ne, še on je, recimo, on je res delal tako, kot se spodob za trenerja. On je delal v vseh možnih mladinskih šolah, bil je tudi pri nas na Olimpiji nekaj cajta, mislim, da je bil trener kadetov, delal je na Iliriji, pa pač tam v Krki dobil priložnost, da dela kot trener članske ekipe. Ne. Hvala, no, Sašo Vodovič. On je, recimo, točno vedel, kjer je igralce lahko pol pripele, ker jih je poznal iz teh raznih stvari, ki jih je že prej delal, Vešnarja Tičiča je pripelil, tega Jamajčana je pripelil. Igral je zelo specifičen fuzbal, ki se točno vse ima rep in glava, vse ima svoj namen. In to isto je prenesel v bistvu do zadnje pikice na Koper. Ne? Ta Koper je izključno njegov osebni projekt. On je edini zaslužen za to, da je Koper tle, kjer je. Ne? A veš, o tem govorim. Ne? Brez Pepa Guardiola bi ta City tudi čist drugačen projekt bi bil to. Ne? In to so te ljudje, ali pa Klop pri Liverpoolu, recimo je podoben kot Pep Guardiola, totalen genialc, ki je naredil neverjetne stvari. Ne? In, ker ima, in za vse stvari so razčiščene v tem klubu. Ne? A veš, mislim, Koper je pač izključno vse na trenerju, ostalo je pač neka mafijska čudna družba. Ampak to je to. Ne? A veš, to je projekt proti kar neki. Ne? Ja, sam mogoče eno repliko. Ne? Pač recimo, če nekako polečemo, da Koper je City, Maribor pa Real, ne? Real ima... Kaj, mi smo pa Arsenal pili. Ne, ja, mi bilo bili recimo Sevilla. Pa. Ja, Arsenal bo prišel v Evropo. Ne? Ne, mi smo Arsenal v prve pol sezone pod Gudibningom. Ne, jaz bi mogoče sam rekel, da mogoče ima Real to, da se ne, da oni ne glumijo, da ima neko pač šampion, ne, nek v bistvu pač šampionsko samozavest. Pač, ker jaz mislim, da ker ti enkrat prideš v Real in gledaš vse one, ker je pač polepljen vse, pač posod, ali te zvije, ali te pa pač dvigne. Ne. In jaz mislim, da tudi zdaj, recimo, če se obrnemo na tekmo proti Cityju, so oni šli po moje zelo, zelo bolj polni samozavesti v pač to tekmo, ker imaš zadi ne vem koliko pokalov. Ne. City pa vemo, lahko on osvoji še 100 unih Premier League, mu nač, oni hoče Ligo prvakov. In je ta prešar po moje na temi igravci pač tok velik. Kar pa hočem reči, no, v Mariboru pa glumijo, da ima to, pa več kot pač očitno nimajo. Ne. A veš, ker pač Real v Ligi prvakov, to je čista ena druga ekipa, kot španski ligi. Tudi, a veš, kaj je Karanović jambru, da so mogli Revčki igrati potem, ko je Koper že igral. Zato, ko so pičke usrane čist vedno igrale pred Koprom, ne? Da so imele lepo... Ko pa mi z rednimi termini ne dela 2015? Ne, a veš, pa tudi takrat, ko je bil Biščan, ne? So vedno igral pred nami, zato da bi pritiskal. In zdaj je pa, ja, bogi, mogli smo igrati po Kopru, pa smo bi tako pod pritiskal, mi. Ne, a veš, to je to, ne? Ja, vem, sem stari, ti moraš pač igrati, nima veze. To je to, kar si ti rekel, ne? A veš, nimajo tega, ne? In pač v bistvu Real ima, ne? Takoj nimajo, ne? In pač lahko mi lupamo, pač lahko Barsi navijači, koliko jim v španski ligi sudje pa vse to. V končni fazi pridi Liga prvakov, veš, vse tudi na prvi tekmi Manchesteru. Real je prvi 20 minut zgledal zgubljen, popa kar od nekje je una samo zavest. Si ta dva gola v kolikim 90 minuti. Ne? Ja, v 4-5 minutah. Ta attitude, ne? Ste videli korner zastavce na Santiago Bernabeu?
Korner za stavci je bila kanta. Sinjska glava. Velika uhljata, od Lige prvakov pa 13 noter. Na korner za stavca. Ja, sem to je... Ampak to je pumpanje. To je, ja, ja, ne, to je pač Real Madrid. Ja, to je pač forma zunanja substance nima nobene, ne? Ja, a veš, ni nobene substance, ne? Isključno denar pa privilegiji. Ne? In se mi zdi, da Maribor hoče glumiti to, neko samozavest, ki ima Real v Ligi prvakov, ne? Ampak jim tok ne uspeva, da... Žali bo, ga ni varianta. No, pa že tudi z Zahovičem v zadnji fazi je bilo se je zgubil čisto. Ampak on je neko to karizmo, neko to moč, neko to vero vase, jim je dajal, ne? Ja, ker je tudi persona taka. Ja, pa se pa je tudi... Je absorbiral pritisk nase. No, in ko je pa to prenemo čez ruknel, je pa pač počel stvari, ki v civiliziranem zahodnem svetu ne bi nikoli prošle. Ne? Pa da se pa op, jebi ga, ne? To je Zaho. Ne? Pa če smo že prej primerjali Pepa, pa Don Carlota, ne? Pač Don Carlo je šef una fotka, mislim, da je kar legendarna. To je ta zunanja forma, ja, ki nima nobene substance. Sam tega nima pač Karimovič. Ne? On nima tega šmeka. Ne? A veš, Zeljković si videl, če spomnite uno tekmo, ki so jih Domžale doma razbile. No, ti si bila po moje tekma make or break. Ne, ker od tem naprej je šel pol Kopar, več ali manj sam še gor. Tam je on spremenil očitno neke stvari in je to šlo gor. Ta pač Karimovič, ne, ali kva je? Kranović, ne. Jaz gledam, kva je to za en. Je pa pač, ko tudi zdaj se je na tekmi z Bravom se je pač pokazal. On ni imel rešitve na to, kar je ne. Pač Grabič postavil, ne. To tudi Jaša opazil, ne. Shoutout 300. Epizodi offset, ne. Čestitke. Se še kakšen let, pa bomo tam. Ne, da enostavno, ko zadeva skrene z onega plana, ki ga je postavil, ne zna odreagirati. In to je to. In sam še pač tonel in se kotalijo lahko dol po hribu in to je to. Ne. Ja, ja, ne, to so pač trenerske kompetence, ne, in tle se pač to vidi. Zdaj, jaz bi tudi, recimo, mi smo se posmehovali po prazni čutari, tako zvani čontali, ki je tudi, jaz se bom malo posul s papelom. Svaka čast, to je odlika velikih ljudi. Ne, da je človek se naredil. Tako, ne, jaz sem bil izredno skeptičen do njega, ampak človek se je naredil in ta ekipa igra. In, to kodilo bomo še šli. In je pač resen konkurent za to nesrečno tretje mesto, ki, kot sem že 500-krat rekel, ne pomeni nič, ampak je pa pač... očitno ima neki, da je nekako uspel te igralce prepričati, da te njegove stvari, ki so mačken drugačne od Šimundže, da se to upošteva in da se tako igra in da jim držijo se, ne? Držijo se. Ja, plus, ni zgledali, da bojo ustali v igri. Ne? Plus po mojem je tam trajal, pa jaz mislim, da nekaj časa, ker je šli pa je Ante tam, pa ene, par let je bil, še v bistvu drugi ligi. Tako, po moje neke stvari so kar po moje zapečene. No. Ampak ja, zdaj tudi on je v bistvu nekako je pač postavil stvari no, na svoje mesto. Ne. Tudi mogoče tist mačak po Evropi, ne. Čeprav pa sem, v bistvu, to je mogoče stvar za kjero drugo zasedanje, ampak, a veš, to poslušaš, ne. Ja, pa so šli pa jih je Evropa pač presenetla. Pa tempo Evropa. Ne, ampak, ok, igraš ta del pa skupinski, ampak tako, a je kjer frajer, da a veš, da bi šel v bistvu zavestno v to, pa da bi res plunil ful narja, pa tako, vse, ful urejen, pa da imaš ti dejansko res kadar, ki lahko igra Evropo, pa lahko igra domače tekme. Ne, a veš, kaj mislim. Ja, to je imel Maribor v najboljših časih. Ne? Jaz sem imel dve ekipe dobe. Jaz pač vse mislim, da ti lahko vse en igraš tudi konferenčno ligo, ki je za nas barna televizija. Ne. Pa imaš ti še zmeri post pomlad, da tudi Mura se je zdaj pokazal. Ne. Imaš ti če imaš ti nek niz petih, šestih tekem, ki jih zmagaš pa zapored, vsaj do, bom rekel, druzga, če ne tretjega, mislim, tretjega, če ne do druzga mesta lahko preguraš. Tako da je pa spet tako, kot smo prej, tako kot je že gospod Watson povedal, ne. Treba je pač misliti v bistvu naprej, ne. Če pač ti vidiš, bo rekel, januarja, februarja, da
pisna, ne, mogoče na poslo rata smo prvaki, ja, imaš opaci, ne, imaš, ne vem, junija, ali pa maja, ki vidiš, pa da bo to, imaš že ti rešene stvari. Ne? Zdaj, če bomo prvaki, pač podpišemo 5 igralcev, če ne, pa enega, dva, ne, ampak, veš, to je že, to mogoče upajmo, da bo hokej, ono, zdaj, ja. Kaj je boljše. To, kar čakam pismo, kdaj bo kaj objavljen, ker vsi ti konkurenti iz ISHL lige si nekaj podpisujejo, pa podaljšujejo. No, sem ta hokejska Olimpija bo zdaj še neko Ligo prvakov igrala. Ja. Ja. Kar bo pa Olimpija bo igrala Ligo prvakov. Sem, alah, prosim, pika. Hvala. Pa še mogoče lahko povemo, da je Šive, no. Spravo trener Mitja Šivic je bil zdaj na nedavnem svetovnem prvenstvu B skupine. Ki ste ga prenašali dve televiziji. Ja, bil postrkovni komentator na nacionalki in je bil več kot vrhunski. No. Tako, pa v bistvu prvo tekmo sem je poznal, da je imel še malo treme. Valjda, ne, pač ni to podcast enotnost, ne. Ja. Ampak, posle je pa kar sprostil. No. Ja. Tako da, ja, hokejska Olimpija, ja, je pred kar velikimi izzivi, bi jaz rekel, no. Tudi neki se menajo, v bistvu, da je... Kaj zdaj to pomeni, da to istočasno igrajo ti dve? Ja, to je v bistvu tako, sam v bistvu nahiter, pač hokejska Liga prvakov, v hokejski v bistvu Ligi prvakov igrajo vsi klubi v Evropi, kjer se igra hokej razen Rusije. Se pravi Češka, Finska, Nemčija, Švedska, tako. Vse te neke normalne v bistvu hokejske države. V tej Ligi prvako je 32 ekip, 8 skupin po 4, tako kot v fuzbolu, pa isto playoff kot v fuzbolu, pa igra se v bistvu dost na začetku sezone. Se pravi, ne, ker vemo, da hokejske sezone se končujejo nekak tam, v bistvu aprila, maja, mislim, da hokejska Liga prvakov, mislim, da finale je tam januarja. No. Kakšni so pa to budžeti? Mislim, a to najboljši švedski drugi igra. Ja. Pa najboljši finski. Naši vsi nimajo kaj tam iskati. Pol pa ne, se iz ISHL lige je kar ne par še ekip, ki igra v tem. Ne? Ja, sam tudi že v ISHL ligi smo v, bom rekel, spodnjem delu po budžetu. To po mojo bomo definitivno najcenejši. Jaz bi sam, se ful lep smooth segway bil, ampak jaz bi se sam vrnil še sam k futbalskim prvoligaškim trenerjem, ki se z Mihatom že včer pogovarjala, da nam je en trener v presenetljivem klubu pri nas dejansko zelo všeč, govori slovensko potonovan, tudi Nermin Bašič. Aha, ja, radom. Ja, čeprav so Hajduk dve, ampak igrajo všečen fuzbal in je Bentim je žal, da nisem iz Radom ali pizdano. Ja, pa zdaj sem bral, ga je baje hotel Hajduk za bist trenerja. Prvega trenerja. Ja, ko so šli... Prednje ta Litvanac prišel. Ne, ko so šli v partnerstvo z Radomlami, so je Hajduk hotel, da je Bašič v bistvu trener Radomal. Na pomoč. Tako je on rekel. A ja, to bi se že Radomal. Ja. On je že v Gorici, mi je bil všeč, sam takrat mu rezultati mu nikakor niso šli. Ne. Sam koncept ima pa izreden. Ne. Tudi, ko so Radomal igrali na Stožicama, so sicer zgubili 4-1, ampak bolj so igrali, kot vsi ostali, ki so kaj dosegali v Stožicah, recimo. Ne. Vse nekje liga napreduje, zaprezaj na hokej. Ja, v bistvu tako, da v bistvu hokejska... Služil se je šalto. Bom rekel, hokejska Liga prvakov, ja, v bistvu zelo podoben kot fuzbalu, ne. Imaš te klube iz Finske, Švedske, Češke, Švice. Ja, 5 Švedov, 5 Švicarjev, 4 Nemci, 4 Finci, 3 Češki klubi, 2 Avstrijska, pol pa en Mađarski, iz Velike Britanije, iz Belfasta, se pravi, Severna Irska. Pol je francoski klub, Grenoble, Slovan Bratislava, Stavanger. Samo en francoski klub. Ja, Stavanger, Oilers, norveški. Glavni golman Pinterič, ne? Norveški klub je poljski klub, danski klub, poljski klub. Dva Poljska, sorry. In pač Olimpija kot wildcard. Ja, Olimpija je letos bila wildcard, ker klubi iz Ukrajine ne morajo. Iz Ukrajine ne morajo. Ja, jaz ampak, upam... A češki klubi so Slavija pa te, ali so kar neki random? No, ena je Sparta Praha. Ano. Ampak po je pa Mountfield HK iz Hradec Kralove,
pa od Celari Trinec, to sem tok narobe bral, iz kraja Trinec. Ja, jaz, to to je. Jaz ja. Upam, da Olimpija dobi Davos, da ima možnost igrati v tej v bistvu legendarni dvorani, kjer je tudi ja, ta Spengler Cup, tako nekak najbolj pomemben hokejski turnir na, na svetu, bi jaz mogoče rekel. Popolnom resničarskom filozofu Spengler, in drugim. tako da ja, pač jaz mislim, da je super, no, super popistritev, no. To je tudi veliko priznanje v bistvu za delo, ne. Ja. Ker to ni, ni kar tako, da so žrebali, ne, ampak to so se zavestno oni odločili na podlagi dela, na podlagi rezultatov v Ebel ligi, mislim, Ice HL ligi. Verjetno bi komod še kakšnega iz, iz teh ta glavnih lig dal noter, pa so pač rekli, da ima Olimpij šanso zgleda. Nama, kaj, da, dobro, antipod temu je pa pol, mislim, dokar ni bilo vse te politične krize, je bila pa pač neka razširjena ruska liga. Kako? Ja, v bistvu je tako, po mojem, po, zdaj, če, če gledaš po moči, je prva je v bistvu NHL, druga je KHL, se pravi KHL je ruska liga, mm. Pa so pa te klubi igrali. To je samo ruska liga? Rusija, to, Rusija plus, ja. Ja, ja Rusija vse, iz Kitajske, Belorusija. Ja, pač te, bo rekel, bivša Sovjetska zveza. No. No, ko smo že glih pri hokeju, bi rad še izpostavil našega beograjskega dopisnika Dušana Mihajloviča, ki so bila zanč na, na drinku, ki je bil v Ljubljan za, za, za prvomajske praznike. In mi je recimo povedal zanimivo stvar, da pri njih je hokej vmes propadl v Partizanu, mislim. Ne? Ampak se zdaj postavlja na noge nazaj in imajo mulčke, ki šopajo hokej in že se vključujejo vse te spet. In bojo imeli tudi člansko ekipo hmal, ne? Tako da tudi v Srbiji hokej šepa, ampak, ampak nekako se dviguje nazaj. Ne? No, sej tudi v bistvu Sloveniji ni tako rožnato, kot se ne, po Zagrebu je zdi, tudi. Ne. Ne. Medvešak je propadil, zdaj v bistvu je kaj, KHL, torej klub hokej, hokej na ledu. Ne. Medvešak mladi, mislim, da je neparih je odprej ostal, ker so imeli tisto celo falango kanadskih Hrvatov ali hrvaških kanačanov, kakor pa želiš. Si tudi počas postavljajo na noge. Ne? Ker... Ja, se, to, to je bila včas recimo Jugoslovanska hokejska liga, je bila naš, tega naše dva, pa ta Medveščak, pa Partizan, pa Zvezda. Ne? To so bili pač, ki da druge, že mislim, da ni bilo. Ne? Ampak to je bil, to je bil, to je bil kar tako. Ne? Zdaj, le pred kratkim, ko sem neke virtualne revije iz, iz 70-ih listal, sem najdel tudi noten prispevek o derbiju iz leta 1970 hokejskemu, z lepimi barvnimi fotkami bomo, bomo kakšne objavili na naših socialnih omrežjih. Ena mi je bila še posebej, posebej zanimiva fotka, sodnik z, z razbito glavo, čist krval. Ne? in pol spod piše, ja, hokej je, je zelo kontakten šport, ali nekaj pač lepo je napisan, ne, ni, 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 ni grob. Ne, ampak, in ko, ko je prišlo do petelinjenja, je sodnik energično posredoval in je nekdo ga po nesreči ruknil po glavi, ampak to ni sodnika nič ustavilo, ker tudi pri naslednjih podobnih situacijah je podobno energično. Samo je pa pet šiva v dubu, ne? Na, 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 na licu mesta. No, sta pa recimo že dva bivša igralca Olimpije, evropska prvaka s Filip Kirchnom. Še, to sta bila pa Tomaž Vnuk. Vnuk, ja, pa... Pa... Tale, oj, fuck, Zupančič? Ja, pa Nik Zupančič. Ja, meni se zdi cool, no, da imaš neko v bistvu evropsko tekmovanje tudi v, v hokeju. Pa cena sezonske nač ne gre gor zaradi tega. Ja, vse, je pa tako, da so tri tekme doma, tri, isto kot fuzbol, no, tri doma, tri zuni. Pa ja, ha, jaz, grupa je. Ja, imaš, imaš osem skupin po štiri ekipe, dva naprej. Ja, ti igraš tri tekme doma, tri tekme zuni, pa najboljša dva gre sta pol v osmino finala, četrt finale, pol finale. A ta tretji skupina gre v kakšen evropski pokal, Ligo Evropa. pa ja, mislim, da je zadje po moje tudi širjenje. No? V bistvu hokeja kot tazga in vseh v bistvu tekmovanj. Super, v bistvu. In vse, tako da jaz mislim, da je samo dober. Sam na ledeno plosku pred halo še zmer čakamo z oki. Ja, jaz upam, da bo boljši fan park oziroma pač fan cona, kot je bila zdaj na, na stonem prvenstvu. Ja, mislim super, le jaz upam, da ne vem, da bom rekel, da dobiš enega kot je Belfast ali pa ta klub iz Norveške pa Francije, da enega dobiš, kaj lahko z njimi igraš, pa nek, pač bom rekel recimo Davos, ki imaš ti v glavi, da lahko
da lahko recimo igra z njimi, čeprav Švica je, je zdaj le, v bistvu Las Vegas za, za nas. A nismo mi druga Švica. Pa nek, ne, v hokeju ne. Pa nek klub iz Finske ali pa Švedske, da ti oni v prvih minutah, da vsi, ki bomo tekme gleda, ki so vsi, ki bomo ohali, da ne bo uničili vsi dol padli in to je to. Tako da, pač to bi si je želel, no. Ampak lej. Da to vrhunska izkušnja, pa upajmo tudi kakšno prijetno, zanimivo gostovanje, ne? Ja, kakšno bližnje, ne? Ja, v Fehevar, pa, pa v Beljak. Kaj je dosti bolj zanimivo, kako Filah, pa ja ne more biti. Ja, se to je. Yeah. No, zdaj, če sem videl, da smo že kar dolgi, če mogoče še nagremo naprej malo na košarko, ki je zdaj le tudi... Ja, Olimpija je prišla v final, v polfinale. Polfinale. Ja, ravno kot to snemamo. Ej, ej, kaj smo prišli, ne? Mihaj načel basket. Ja, pa ve, pa ve, da so prišli v, v bistvu polfinale. Pa da so igrali z Igokejo, ki je iz Laktašov, ja, pri iz, Banja Luki. Iz v bistvu Laktašov, ja. Da, da, da te namnojo dvokorakoci po času grabe pismo. V Eurocupu so pač nažalost izpadali. Kdaj je tako trivijo vprašanje, tudi mogoče za pač dvokorak, da je Olimpija ali pa slovenska reprezentanca zmagala tekmo, da je imela dejansko zadnji napad, pa tekmo, ki je dejansko o pač nečemu odločala. Še eno vprašanje, kdaj je bilo nazadnje na košarki 12 tisoč gledalcev? Na Euroligi. 2011, 2012. Prav desetletje, ne? Ja. Ja. Je pa, desetletje ekstra propadanje. Je pa, je, pač je pa škoda, ne? Ker če bi bistvo premagali Burso, tako ko se je zdaj obrnal, bi polfinale in finale igrali doma. Je, a, ampak ta, je bi ga, lej. It was not to be. Z sedmimi igralci. A je, je Kinder v finalu. Ja. Pa, mislim, pa Tutti Frutti. No, zdaj, zdaj, kaj, to bomo navijali za... Ja, jutri je, mislim, da finale. Zdaj, ki smo uvedeli tale tedenski report, ne, jaz vem tudi, da so recimo s Krko igrali v slovenskem prvenstvu. Ja, ja. In ja. So jo poharali, mislim, da že celo dvakrat. Da, ja, ja, se, ja, danes je bila... Lih kasnijamo je bila... Jaz sem skoče poharal Žakle, ko sem mislil, da je on ta tedenski raport začel pisati. Ej, s kom pa igrajo... Si neš Miha širo obzore. S kom pa igrajo v polfinalu ABA lige? S Crveno zvezdo, ne? To sem pa tudi zanče en članek bral... FNP, katera številka je to? Dvojka. Ne, kakšna antipatija je bila leta 1970, malo pred svetovnim prvenstvom slavnim v Ljubljani, ne, v košarki, ne, antipatija med Crveno zvezdo, oziroma določenimi igravci Crvene zvezde in Olimpije, Danijel pa še neki zvezdaši so bili neki blazno slabe, slabe odnose, so med samo in se je to blazno poznalo na jugoslovanski reprezentanci, ki so bili pač vsi v njej. Ne. Tako da, viš, ta tradicija je dolga. Ne. Ja, mislim, da bo kar težka čez Crveno zvezdo. Ja, mislim, če bi sam proti petim na terenu igral, bi bilo, bi bili bliz, verjeta. Ne. Sem proti osmim je pa malo. Ja, mislim, škoda je Eurocupa, no. Škoda je, ampak, lej, če pogledaš realno, ti, ne, ti tako, preveč. Ne, ampak pač stvar, na kjer sem mogoče jaz opozaril, ti sedmimi igralci ne moče igrati Eurocupa in tako je, in vsi, ki lapajo o Euroligi, ne vem kaj, ne, pa zrihtite ne, 25 ne. Milijonov, pa bomo pa lahko igrali Euroligo. Najmo 25 milijonov. Ma več CD-vite bo treba prodati. Baš ne smo, ki je tala takim, kot smo bili, da jih prodajati. Jaz imam 32,76 € na šparan, če pomaga. Sam bom zdaj vložil, bom stavil na Bravo v finalu pokala. Tako da ja, lej. Jaz mislim, da pravno so Olimpije je Eurocup. Je pa vprašanje, ne, kdaj bo spet taka šansa za ga zmagati, kot je bila letos. Ker, na veš, ja na serijo... Prej, slej, pač kako vas pač prevaga. Ja, če pripeljajo še dva, tri igralce zraven, da se ukrepi konkurenca. Drugač pa, ne mi narobe razumeti, ampak, ne, pa ne, da sem vesel, da so izpadali, ampak jaz se bojim, da bi bil polfinale, pa mora biti finale Eurocupa preveč. Ker bi bila euforija totalna in potem v prvem porazu bi spet padel na 700 igralce. Ja, sej bo zdaj se proti zvezdi pokazali. Ja. Kje smo, ne. Mi je, meni je sam žal tega zadnjega napada, pač tako, ok, sej ni, sej, pač Bogdanović, pač ni proti Dallasu zadev, ne. Pak vsi slovenski trenerji vrte si to akcijo 24 fucking ur na dan, ne. Ker ali pa slovenska reprezentanca tudi na tekmi s Francijo, na olimpijskih, ali pa še
ali pa še marsikatera tekma prej, zadnji fucking napad, imaš, ne vem, ne 5 sekund, imaš 9 ali pa 10 sekund, dosti časa, pizda niso vedeli, kva ni s to žogo počnejo. No. Mogoče je bila zadnja tekma, ki je Olimpija zmagala v zadnjem napadu, pa da je bila pač nekaj evropska. Ja, prle, ki je šel polagati. Pizda, ne, jaz sem hotel iti še malo bolj nazaj, ki bi še Ilijevc play. Ne, meni pride na misel Marko Milič, ki je čez Modiša v Tivoliju. Ja, pa tudi lahko... Pod košem sem bil. Pa lahko damo še v bistvu šada, v bistvu Jaki Lakovič, ono, ki je bil tudi zelo blizu, da Virtus premaga, pa, pa jim je malo zmanjkal. No, tako. To je kada bi... ne vem, pizda Radom le prišle v skoru v polfinale konferenčne lige. Tako. Pač, pazi drug let, stari. Pa mura. Tako da, ja, lahko še omenimo v bistvu ženaka Olimpija, ne? Ja. Zdaj, ker že smo se že prej... Enega kluba z Mando smo se znebili, ja. Da bo ta drugega omenili. Zdaj, ker smo že prej omenjali, ne, pa ta pokal, mi so še finala pokala nismo komentirali, pa ga bomo sprojiti, za vikend. Ja, en dan v bistvu. Škoda, ker ne naredijo tako, cele žurke, ne, ne vem, za kva še kadeti, pa pač mladinci ne igrajo, pa tako, pač nared, tako za vikend, pa proper žur, ne. Mislim, da z naslednjo sezono, da bo še veliko več pozornosti posvečene temu pokalnemu tekmovanju. Leto so se potrudili, ampak pač sam, da se spela. Itak, že tako je bilo okrneno letos, ne, zaradi korone. Finale, prvič, to, da je v celu, meni ni preveč všeč. Tukaj mislim, da smo si enotni, da je Koper. Ja, in kapaciteto. Ne, pa ne glede na to, je Koper v finalu ali ni. Ja, mislim, da to ni tako blazno važen. Ne, ne sem, fajn je, mislim, v Emblija nimamo, mislim, Stolice, žali Boga, to niso. Ne, zato, ne, pa tudi prevelike so za teh stvari. Ne. Se tudi cele je preveliko, ne. Se, ja. To je problem. Se, to bo žalostno. Ne, ja, bil je finale, ne vem, če bo 2000 ljudi. Ja, veš, Olimpija Maribor, ne, pa ni bil poln stadion. Ne. Ja, mislim, jaz tekam, zakaj je Olimpija Maribor finala v Celju, ker je mogoče štadion malo bolj, pač malo bolj primeren. Tudi bi tudi na skalnik leti lahko igrali. Ne, pač se veš, kaj mislim. Ne. Če pa ni pač finale Maribor Olimpija, ne, pa mislim, da je Koper edina izbira. Ja, pač najbolj logična izbira. Tvoj mi bilo, da se izžreba zbere, kakorkoli že na začetku sezone, ne, tako kot imaš, ne, v Čubeni nam Ligi prvakov, imaš vedno road to, ne, ja, Doni, ja, Vakov, da se ve, ne, da se ve. Ja. Pa ne, pa ne, se... Oni pa res kalkulirajo do zadnjega, pa pa gledajo, aha, tle bo, recimo, ne, zato, ker je to tako pa tako. Ne. Pa ne, pa se, kar se, se pravim, kar se mene tiče, bi lahko rekel, naslednjih 10 let je finale, ja, v Kopru, razen če je finale večni derbi, potem se igra v Celju in to je to. Točno tako, ja. To pa mirna Bosna. Ja. No, pa če se vrnemo malo na ženski nogometni klub Olimpija, ne, so v mrtvem teku za naslov prvakin z Pomurjem. Mislim, da so oboje zmagale vse tekme razen ene, med sabo. Ne. Olimpija je dala 175 golov v 19 tekmah. Ne. In koliko jih je dala najboljša strelka? To je pa nagradno vprašanje. Ja. Ne, sem pozabil. Za pa če enkrat on smokijo, ajde. Jaz se spomnim, da jih je bilo dobri 60. Ne? 66, ja. Fak. Noro. To je tako, kot da bi Messi igral v slovenski ligi. Ne? Ja. Se pravi, mi imamo Messi v slovenski, to, ne, mi imamo Messi v slovenski ligi in vi hodite na Olimpijo, na moško. Noro. Tako da, ja, finale bo pa proti ženskem nogometnem klubu Ljubljana. Zdaj ne vem, ali to, ki je povežen s to Šišensko Ljubljano, ali pač sam ime, ne, Ljubljana, a so plave vsaj, ne vem, igrajo v Šiški, ne vem, pojma nima. Dobro vprašanje. Itak je klub ustanovljen v bistvu lani. A je tako, aha. To je nek spin-off, oziroma, ne vem, jaz sem občutek, da je to neka odcepitev bila od Krima. Aha, ker Krim je pa katastrofalno zadnjo ligi. Tako tri točke imajo ligi ta. Da so v bistvu Krim nekako izropali že, pač, ne vem, na eni tekmi mislim, da so s sedmimi igralkami igrale, ja, da je tisto v bistvu, ne vem, na robu preživetja oziroma dvom, da bi smo še preživeli. Ana Milović večino svojih 66 golov dala, mogoče. mogoče bo pa sama prišla povedati. Ja, mislim, da na Krim igrajo, ne? Oziroma je to v bistvu bivši Krim. Ja. Že na Krlovljane. Ne, pa Krim je tudi v ligi. Ja, ja. Ne, tako da sta, tako da je, komu je da še živ, ne? Aha, se pravi, sta dva kluba, ki igrata pol
na igrišču v Krimu. Mislim, ka un igrišče, ne, tam je naš Timi Dobovšek recimo svoje nogometne veščine kazal v kadetskih časih. A ja? Ne na domačem... Za sveti klube pa sam na eni neuradni, ampak to že za tretjo verzijo svetega kluba, ko je 2011 ponovno se etabliral v Šiški, potem, ko je FC Ljubljana propadla, ne, je Timi odigral prvo tekmo v zgodovini tega Hermesa Ljubljane, ki je zdaj, ne, proti, pozabil sem komu, ampak je takrat je nastopil. No. Žena, ki je Ilirija, igra na igrišču Ilirije. Žena, ki je Ljubljana. Ja, mislim, pa žena, ki je Ljubljana. Ja. Prav na glavnem? Ja, piše stadion Ilirija, pomožno igrišče za umetno travo. Ja. Nekaj, Olimpija igra pa na jami ja. Punce, ne? Zdaj bo itak zanimivo, ni nek odlog, da moški klubi, da bojo mogli imeti žensko filijalo ali neka taka fora. No sej, to mi jo že imamo. Ne? Ja, da bomo nismo jedno... povezani. Ne? No pa sej, ampak to ne bo tak blazen napor, ne? Rečete, ok, bomo mi, ne? Ja, darling, glede na vodstvo kluba. V glavi simuliri pač ta pogovor. Ja, dobro dan, gospod Mandarič. Aj ne, se pa dobro, Manda je sam za ukrastom. Jaz mislim, da on dejansko je, da ne bo, mislim, da on v tem trenutku sploh ni v Sloveniji, ne? Aha, super. A veš, tako da... Ej, ne vedo. Tako da, ja. Pa ne bo pač od vikend pokala. Ja, tekma bo zelo napeta, to zihar, ne? Kaj pa futsal? Ti smo tudi v drugi ligi, jaz skupaj odigrali do konca. Zadnjo tekmo so prepustili, 5-0 je pač tako, kot v velikem fuzbalu 3-0, ne? Uh-huh. Sploh ni bilo tekme. Drugi ligi igrajo, ja, to je nek Hajrotov projekt, se mi zdi bil, ja, grb imajo isti, no? Tako, ja, se to dresi so zelo podobni, ne, tretjim dresom sam, da so v bistvu zeleni, pa na rokavih so te progasti, mislim, zeleno, beli, črni, tako da. Ja, tako da, no, oni so že marca končali, ampak to smo zdaj pač... Rokomet? Imamo pa žensko ekipo samo, ne? Ki pa igra v... Mislim, da ne vem, ta rokometna liga se nekako razdeli na dve lige, pa igra ene za prvo mesto, ene pa za deve. Ja, mislim, da je liga za prvaka, pa liga za obstanek. Tako nekako, ja. Ta, kakor ste vi razlagali, je to ta Olimpija neka na pol mladinska ekipa Krima ali nekaj tazga. Ja, jaz mislim, da po moje najboljše, po moje kadetinje, namesto, da po moje tam igrajo pač mladinsko ligo, še po moje tukaj igrajo člansko ligo za Olimpijo. Ne. Mm. Ja, potem imamo pa še plavalni, pa v bistvu atletski klub Olimpija, ki ima pa tudi zdaj neko akcijo skupno. Ne. Ja, skupaj bojo imeli poletno šolo za otroke, ne, kar je zanimiv koncept, ne, da imaš in plavanje in atletko. Ne, tak, Zdaj, meni je predvsem to všeč, da pač... Triatlonce vzgajajo. Da pač Olimpije sodelujejo med sabo, ne? A veš, to je ta, vse se da, ne? Ja, ja. A veš, to bi mogli, mislim, vse je bilo lepo, zdaj smo, recimo, futbolerji so hodili na hokejske tekme, hokejaši so prišli na eno tekmo na futbola in tudi košarko je nek Se malo povezuje, ampak to je sem tako. Ni pa za resnega sodelovanja, to je v bistvu tako, ne? Malo obiskovanje. Malo PR-a. Ja, je pa v bistvu mogoče ena najbolj znanih slovenskih šprinterk, ali pa najbolj znana šprinterka, no. Je v bistvu tudi tekmovala za Olimpijo. Kira Merinoti. Brigitte Bukovc. Ja, ona je tam enkrat 96, kdaj neko medaljo. Je 96, kdaj je bila pa srebrna. Ja, se spomnil, da je pol... tudi čisti, takrat, ki je... Pazi, zdaj, kaj boš rekel, kaj je zmanjkal do zlate kulaje? Ajde, to ne vem. To Čisto nimam. Malo. Ja, malo fizike. Ampak je pol, takrat, ki je Olimpija, je bila takrat v totalnem razsulu, ampak v Evropi je pa še kar dobro šlo in je izločila neke Dance pa Levski in je pol igrala še za EKM takrat, ne? In je pač Brigitta Bukovc čestitala tudi. Ne. To je bilo prav posebi povdarjeno, da je olimpijska zmagovalka čestitala, ker pač, ja, veš, je... Olimpijska podprvakinja. Podprvakinja, tako. Ano, ja. Ja, druga je bila. Drgač, moški rokomet, v bistvu, tam je tudi prišlo do združitve nekak tega moškega akademskega rokometnega kluba Olimpija, pa še da Krim, tako da je zdaj to MRK Ljubljana, ne. A je celo tako, ni ne Krim, ne Olimpija. Ne teč ne imaš, ja. Ja, brez veze, ja. Pač, žalost. Krim je drugače tudi
to vrstno športno društvo, kot je Olimpija Krovno, ne? In kot je tudi Ilirija, kot je tudi Slovan. Ne? Vse so to neke zveze športnih društev. Ne? Tako da v Ljubljani imamo cel kup. Ampak bravo, bravo. Ne? Bravo je pa v finalu kupa. Ja. To je to. Mogoče se lahko bravo v ŠD Krimu. Imamo še kakšen šport za pokomentirati. Moja bivša Olimpija, kjer sem bil jaz član namizno-teniška praviš, da lep grb ima. Ne vemo. No, če ni težko, je, po internetu je težko. Me smo vprašali, če še kdo poznal teh, ki sem jaz. O Jezus Kristus, spetna strana je pa taka, ki od broja enka Olimpija pika kombla. Ja, sej. Se pravi, še to so kradili. Ne, sem, to je letnik cirka 2002. No. Ja. Moje še kaj za pokomentirati. Zadnji opis je iz 2012. Ja, po mojem smo sklenali ta današnje enotni zasedanje. Krok Olimpija. Ne? Zato, če iz 2012 mogoče še kaj v meni piše. Ja, naš, okay. Naš zvezdnik Matej Klinc. Ne, nikoli nisem bil neki ful dober, sam igral pa sam. Ja, lahko mislim, da na te točki, no, rečemo še enkrat hvala vsem, ko so prišli ja. V petek na druženje v Union Experience. Knjig še ni zmanjkal, še imate šanso. Majc tudi še ne, no, ampak tudi majce. Ampak smo že na zadnjih kosih, no. Ja. Pa zdaj Resno, se unike ste bili, unike ste bili na pivnici, v pivnici, pardon, Union Experience, ste bili pač vsem. To pivnico bom mogli zbiti, pa niste. Ja, očitno. Najlažje izbiješ s kakšnim velikim perom. Ampak, ja, res ste videli vse majce, no, to je vse majce, ki jih še imamo, tako da, se pravi, mislim, da 5 zelenih, 6 črnih, ali nekaj tazga. Dajte pa, bomo dal diskontno ponudbo. Ja. Lahko je nekaj tazga. Da se navvala. Mogoče že kmalo na enem novem dogodku. No. Ja. Tako. Imejte, ne vem, oči na peclih, pa v šesa si face to meet, da ne boste zamudili objave, termina in... Ki bo na internetu točno po moji uri.